ta država zagotovo v tem trenutku potrebuje vlado, ki bo operativna. Ne moremo več imeti vlade, ki potrebuje 2 leti, da se odloča o tem, kaj storiti s patrijami. Ne moremo imeti vlade, ki se ne zna odločiti in ki ne zna presekati nestrokovnost Agencije za upravljanje kapitalskih naložb, čeprav vemo vsi, tudi vi, mediji, ste večkrat povzeli in strokovna javnost, da to, kar počne Agencija za upravljanje kapitalskih naložb, še zdaleč ni to, kar si vsi skupaj želimo. Ta vlada, seveda, ta država potrebuje vlado, ki bo sposobna sprejemati zakone, kot je recimo zakon o volitvah. Ne? Tudi vidite, da niti koalicija v parlamentu ni sposobna sprejeti tako pomembnega zakona. Ta vlada, skratka, ta država potrebuje vlado, ki bo sposobna sprejemati tudi odločitve, ki bodo pomembno prispevali k razvoju te naše države. In dejstvo je, da v tem trenutku to ni mogoče. Vse razvojne rešitve, ki smo jih predlagali tudi sama kot ministrica za gospodarstvo, so bolj ali manj naletele na gluha ušesa, na blokade, ki jih tudi z našim odstopom pravzaprav želimo preseči.